Zdravo. Danes si bomo pogledali, kaj kažejo raziskave, kako učinkovita je hipnoterapija in na katerih področjih nam lahko pomaga. Danes vemo, da je hipnoterapija učinkovita pri raznih težavah. Pri blaženju in odpravi tako akutnih kot kroničnih bolečin. Vemo, da zmanjša splošno anksioznost ter zelo pomaga pri sproščanju mišične napetosti. Hipnoterapija ravno tako znižuje raven doživljanja stresa. Nam pomaga pri nespečnosti, fibromialgiji in obvladovanju raznih psihosomatskih težav. Vse od tenzijskih, glavobolov, migren, do težav z astmo in raznih gastrointestinalnih motenj, kot je sindrom razdražljivega črevesja. Lajša tudi različna kožna obolenja. Pri obvladovanju bolečin se je izkazalo, da intervencije s hipnozo povzročijo res znatno zmanjšanje bolečine, povezane z različnimi težavami. Hipnoza se je tudi izkazala za bolj učinkovito od nehipnotičnih intervencij. Hipnotična analgezija znatno zmanjša bolečine pri kar 3/4 populacije. Kakšne so pa prednosti hipnoterapije? Prvič, hipnoterapija ne povzroča nobene odvisnosti. Na nas deluje krepilno, saj spodbuja zdravo in proaktivno vlogo pri nadzoru bolečine. In danes vemo, kako pomembno je, da oseba prevzame aktivno vlogo v procesu zdravljenja. Hipnoza pa spremeni tudi kognitivno zaznavanje stresnih dogodkov in s tem vpliva na raven imunskega odziva. Kako nam torej hipnoterapija lahko pomaga? V prvi meri gre tu seveda za zdravljenje same bolezni ali stanja. Lahko pa tudi spreminjamo bolezen ali stanje v smislu upočasnitve napredovanja, širjenja, zmanjševanja pojava simptomov. Hipnoterapija prav tako zmanjšuje dejavnike tveganja, deluje torej preventivno. Zelo pomembna lastnost hipnoterapije je, da izboljša naše lastne sposobnosti obvladovanja, torej naše coping skill. Torej, da se zmanjša raven stiske, naj se gre za anksioznost, depresijo, izogibanje, težave z izgorelostjo. Hipnoterapija nam torej pomaga na različne načine. Poleg zdravljenja same bolezni in bolezenskega stanja, nam pomaga pri lajšanju in ublažitvi simptomov, ki to stanje spremljajo. Prav tako deluje preventivno in izboljša naše lastne sposobnosti delovanja, tako da se zmanjša raven stresa in stiske. Hipnoterapija vam torej lahko pomaga na več načinov. Poleg zdravljenja same bolezni, lahko spremeni potek bolezni, upočasni sam razvoj ali pomaga pri blaženju simptomov, ki bolezen spremljajo. Videli smo torej, kako učinkovita je hipnoza pri obvladovanju bolečin, raznih simptomov, ki spremljajo stanje izgorelosti. Poleg samega zdravljenja pa hipnoterapija pomaga pri blaženju simptomov, deluje preventivno in izboljša naše sposobnosti obvladovanja samih simptomov. Če vas torej zanima, kako hipnoterapija lahko pomaga vam, lahko pustite komentar ali pa me kontaktirate. Se vidimo v naslednjem videu.